Vrtni kamin Palaceti Up je opremljen z veliko žar ploščo, pri strani pa lahko dopolnimo predal za pripravo oglja. V ta predal naložimo drva, kjer zagorijo in tako se pripravi oglje. Spodnjo loputo spuščamo in dodajamo oglje pod žar in tako imamo žar vedno pripravljen in vedno dovolj topel. Up je edinstveni vrtni kamin s futuristično zasnovo, ki ga lahko postavite na že obstoječo površino ali ga kombinirate s podstavkom.